S Kitkom v svet pravljic. Radio Sora z vami in tudi v današnjem torkovem popoldnevu je čas, da se s Kitko potopimo v svet pravljic. Danes nam bo knjižničarka Tanja Erlah prebrala pravljico Prevzetna drvarka iz zbirke Slovenske ljudske pravljice in pripovedke, ki jih je zbrala Dušica Kunaver. Visoko na Pohorju je bilo nekdaj sredi gozda globoko jezero. Na njegovem bregu sta v revni koči živela drvar in njegova žena. Delala sta od jutra do večera. Drvar je za graščaka, gospodarja pohorskih gozdov, sekal drevje, ga žagal in cepil. Po zimi pa je ta les na velikih drvarskih sankah po ledenih klancih vlačil do gorskega potoka, da ga je spomladi narasla voda plavila v dolino. Drvarka pa je del gozda, ki ga je drvar posekal, z velikim trudom spreminjala v njivo in pridelovala krompir, zelje, rž in oves. Tako sta siromaka garala za graščakov dobiček in za svoje skromno življenje. Jutri bo nedelja, pojdi lovit ribe za nedeljsko kosilo, je nekega dne drvarka rekla svojemu možu. Drvar je bil navajen ubogati ženo in odšel je ribarit. Kako se je začudil, ko se mu je na trnek ujela zlata ribica. Zlatila se je kot sonce. Drvar je v mladih letih slišal pripovedovati stare drvarje, da imajo postrvi v gorskih potokih svojo kraljico, zlato ribico. Ribja kraljica sem, je spregovorila zlata ribica. Drvarju se je zasmilila in spustil jo je v jezero. Če boš kdaj kaj potreboval, povej, pomagala ti bom, je spregovorila ribica, plusknila z repom in izginila v globini jezera. Drvar se je praznih rok vrnil domov. Kje imaš ribe? Ga je jezno vprašala žena. Drvar je ženi po pravici povedal. Takega moža pa še ne, se je razjezila drvarka. Domov bi jo bil prinesel. Zlata ribica zmore vse. Takoj pojdi nazaj k jezeru in glej, da jo uloviš. Zahtevaj od nje veliko njivo posejano z ržjo in ovsem. Zahtevaj tudi mlin ob Bistriškem potoku. Drvar je nerad odšel nazaj k jezeru. Ko se je približal bregu, je ribja kraljica kot puščica pridrsela k njemu in ga prijazno ogovorila. Vsako željo ti izpolnim. Drvarju je bilo nerodno. A vedel je, da ima hudo ženo, zato je tiho spregovoril. Veš, mojo ženo bi včasih laže nosil kot poslušal. A kaj hočem? Rekla mi je, da bi rada imela njivo z ovsom in mlin ob potoku. Zlata ribica je pokimala in nato kot zlata puščica švignila v globino. Ko se je drvar vračal proti domu, je na gozdni jasi zavriskal od veselja. Zagledal je veliko njivo, na kateri je v rahlem vetru valovalo klasje, rži in ovsa, ob bistrem potoku pa je klokotal nov mlin. Presrečen je pritekel domov, a na pragu ga je čakala žena in ga osorno oštela. Zakaj nisi zahteval še gozda in žage? Takoj odidi nazaj k jezeru. Žalosten se je drvar napotil nazaj k jezeru in dejal zlati ribici, ki ga je čakala ob bregu. Zelo sem srečen zaradi njive in mlina, a kaj hočem, ko moja žena hoče imeti še gozd in žago? Zlata ribica se je nasmehnila in pokimala. Na poti proti domu je drvar zagledal gozd, poln lepo raslih mladih smrek, ob potoku pa je poleg mlina stala nova žaga. Privriskal je domov, a že na pragu ga je nahrulila razkačena žena. Le kaj vriskaš, poglej, kako si razcapan. Preveč si bahata in prevzetna, ji je očital drvar. Kaj čvekaš, hlapec, svoji gospodarici, je kričala drvarka. Nočem biti več drvarka, postati hočem mestna gospa. Tudi te drvarske bajte nočem več videti. Imeti hočem planinski gradič in cesto v dolino, da se popeljem po svoje goste, po bistriško gospodo. Gospa pa taka, je zagodrnjal drvar.
vendar se je kljub temu že tretjič napotil proti Črnemu jezeru. Tam ga je že čakala zlata ribica in vprašala: kaj pa sedaj hoče imeti tvoja žena? Ne bodi huda, dobra ribica, a moja žena hoče postati mestna gospa in imeti hoče planinski gradič in cesto v dolino. Tudi to bo dobila, se je drvarju nasmehnila zlata ribica. Ko je drvar stopal proti domu, je že oddaleč videl planinski gradič in belo cesto, ki se je vila v dolino. Tudi to darilo ribje kraljice, prevzetni drvarki, ni bilo dovolj. Ko je hotela imeti še poln lonec postrvi za ribjo gostijo za svoje goste, za mestno gospodo, je bilo zlati ribici njenega napuha dovolj. Skrila se je v globino jezera, drvar in drvarka pa sta izgubila vse njene darove. Spet sta živela v revni koči in garala od jutra do večera. Zlate ribice ni ujel nihče več.